Pozdravljeni, moje ime je Anton Bizjak, sem iz zagona pri Postojni. Ta video in vse te stvari, ki bomo danes dorekli, posvečam svoji družini, mojim hčerom in zetom in mojim vnukom v upanju, da bo kakšen poprimo to moje čebelarstvo, ko bom jaz enkrat pač mogel to opustiti. Ta video naj bi bil sestavljen iz nekako 3 delov. V prvem delu bi povedal, kako se zamišljam, se pravi, vzreja matic na moj način, kakšni so pogoji za ta način, da bo matica dobra, in v drugem delu bi malo pokritiziral današnje vzrejo matic oziroma stanje, bi prikazal stanje današnje sivke, in v tretjem delu bi potem še predstavil grejši panj, kako se dela z njim in na kakšen način. Čebelja družina je kibernetični mehanizem. To pomeni samo delujoč. Družina točno ve, kaj mora delati, na kakšen način mora delati, koliko ima lahko živali, in to se pravi čebel, in koliko ima tudi lahko trotov. Pri vzreji matic so zelo pomembni troti. Če je premajhno število trotov, stvar ne bo delovala, kakor bi mogla. Deluje, ampak ne v optimalno, kakor bi mogla. V tej knjigi, ki sem jo kupil v 80-ih letih, Slovensko čebelarstvo, trenutno so navedene naslednji podatki o čebeli oziroma o trotu. Sem še nekaj zapisal, glede. Pravi takole. Na dan zaleže matica od 1500 do 2000 jajčec. Na leto to znese 730 000 jajčec, in v 5 letih, kakor je življenjska doba matice, ki tu bi mogla biti tudi življenjska doba matice, zleže 3 650 000 jajčec. Življenjska doba matice po tej knjigi je 5 let. In ima, če je dobro oplojena, mora imeti v sebi 7 milijonov semenčic. In v 5 letih matica porabi nekako polovico teh jajčec, se pravi, dostane nekako polovico, in se pravi še za eno življenjsko dobo. In kakor vemo, današnja življenjska doba matice je zelo majhna, zelo kratka, in tu je tudi velik problem pri čebelah. In tudi pri razvoju čebela in pri številčnosti čebeljih družin, kar je tudi velik problem danes v Sloveniji. Se pravi, zdaj bomo šli kar naprej. Še to bom povedal. Jaz delam po setvenem koledarju, to je tale knjižica, ki jo izdaja društvo Ajda, se jo dobi pač po vseh knjigarnah, zdaj je že odzornik, je januar mesec. Jaz se poravnam po tem koledarju, čebele pregledujem na dan za cvet, to je najbolj idealen dan za čebele. Na ta dan čebele ne spravljamo v stres, kar posledično pomeni tudi manj bolezni, in tudi se lepo odzovejo, niso nevarne oziroma ne pikajo, so mirne in vnašamo pozitivno energijo v panj, ko ga odpremo. Imamo več dni. Prvi dan je dan za cvet, ki je najbolj primeren za čebele, drugi dan je dan za plod, tretji dan je dan za korenino. Vsi 3 dnevi so nekako primerni pri delu s čebelami. Četrti dan je dan za list, ki ni primeren, in 5. dan je dan,
ko so črtice, je tudi zelo neprimerno. Ne? Zato je treba to tudi upoštevati. Na tista 2 zadnja dneva so čebele zelo napadalne in je ne odgovarja, da kdorkoli hodi okoli čebelnjaka ali pa sploh, da gleda v panj. To je zelo pomemben podatek, jaz to upoštevam in svoje delo, ki ga opravljam pri čebelah, se pravi, več kot 80% dela pri čebelah jaz opravljam brez kakršnih koli zaščitnih sredstev, ki ni potrebno. Zdaj samo delo s čebelami oziroma razmnoževanje čebelje družine in delo okrog tega, pa sem jaz delam na tak način. Se pravi, pri pregledu družine ugotovim stanje in vidim, da je čebelja družina, da se pripravlja na roj. Jaz, če se le da matičnjakov ne tržim, pustim, da se čebela oziroma da matica se postavi, gre v stanje rojilnega nagona, da absorbira vso to energijo tega nagona rojilnega in potem vzamem iz panja, poberam vse matičnjake in jih naredim nazaj na družine. Se pravi, ugotovimo, da že na prvi pogled se vidi, da matica želi rojiti, ker se vidi na ulicah, se vidi tudi kakšen matičnjak že in potem, ko odpremo, tu vidimo, da je tu že zelo, da so matičnjaki zelo prisotni, se jih da lepo videti. Pravi, odpremo panj, ponavadi, oziroma sploh se matica premika po panju po soncu. Se pravi, dopoldne je na levi strani, popoldne je na desni strani. In prvo, kar je, treba najti matico. Ne glede ali roji ali pa ne roji, prvo treba najti matico. Ponavadi to zjutraj je na levi strani. Vzamemo tole ven. Na prvemu satu ponavadi pride hrana, potem so pa drugi sati, pa dotlele so nekako naj bi zasedijo čebele, se pravi je zalega. Ali prvi ali pa drugi sat najdemo matico, jo izločimo, jo damo na stojalo. Se pravi, smo najdli matico, jo damo na stojalo. Pogledamo, če je kakšen matičnjak. Če je kakšen matičnjak, ga odrežem, ga dam proč, da je matica sama. Potem si izberem še 2 sata, enega iz zalega, enega vzamem iz mladišča. Si izberem sad, tam, kjer so čebele. Sad z matico ometam v posodo, se pravi, to je lovilec roju ali pa karkoli drugega, jo ometam z obeh strani matico in čebele, ker se pravi, so določene čebele, ki varuje tudi matico, tako da gre matica in vse čebele gredo skupaj. Dam nazaj na stojalo, vzamem drugo, ga jih tako ometam, pogledam, če so matičnjaki, če naprimer na tem matičnjak še ga pustim, ga dam dol. Vzamem še en sat iz tega, iz mladišča, čebele ometam in tu je nekako naj bi bilo zadosti, sad dam nazaj, čebele naj bi bilo zadosti za nadaljne zoj. Ta je matica ločena, potem iz te posode potem stresem, preložim čebele pač v kakšen drug panj ali pa v prašič in tam potem stara matica začne zalegati in si uredi ponovno svojo družino. Ostale satove pregledam in ugotovim, koliko je matičnjakov in si pripravim takole, se pravi 3 ali 4 te prašičke in v njih dam
se pravi en sad, naprimer, da je to tale sad, na njemu je matičnak, oziroma je več matičnakov, enega pustim in ga dam v ta panj. Se pravi, tukaj so čebele in en matičnak. Dam noter. Iz mladišča vzamem potem še en sad s čebelami in z medom, se pravi s hrano. In to, tukaj noter potem tu se prenese na drug kraj, vsaj 4 km daleč, zaradi tega, da čebele, stare čebele ne gredo nazaj v panj. Takole. In isto naredim pol naprej, ne. Vzamem naslednji, če je matičnak, ga pustim, druge porežem, če so zreli matičnake, jih dam na določeno mesto, ker potem lahko tudi še iz tistih matičnakov naredim razdeljene družine. To pravi, da vzamemo naslednji sad s hrano in s čebelami in naredimo drugega. Naredimo drugega. Tretjega sad s hrano. Tretji. In kar ostane, pregledamo, potržemo matičnake in enega pustimo. Ta eden je tisti, ki potem pelje družino oziroma ostale čebele, ki so pele poti družino naprej. Tole se potlej vrne nazaj, kar je bilo prej. Se to je popolnoma iz mladišča. Takole, popolnoma, tukaj damo potem lahko še druge prazne sate, ali pa celo tudi lahko izpraznimo. Lahko se tudi da tako desko na sredino, da se loči zgornji in spodnji del, da je več toplote, da niso čebele preveč po celem panju. In pustimo, da se tukaj notri potem izleže nova matica. Če pa želimo imeti panj, pa potem poberemo vse satovje ven in ga preselimo v en drug panj, manjši, in potem tega rabimo potem za kakor gospodarni panj, naselimo kakšno drugo močnejšo družino. Vse druge paniške, tele majhne, ki so, pa pač prepiramo potem na kakšno drugo lokacijo, vsaj 4 km plošč od Čebernaka, kjer smo pač te čebele odvzeli. In tako imamo potem iz ene družine naredimo lahko 5, 4, 5, ali pa celo tudi več družin. Zelo pomembno, pri družini je to, da zagotovimo družini zadosti prostora. Če je zadosti prostora, madica tudi ne roji tako, posebno v teh panjih, ne. In madica mora biti dobro oplojena. Za dobro oploditev matice pa potrebujemo, po mojih izkušnjah, bom tudi kasneje povedal, kakšne so te izkušnje bile, potrebujemo vsaj 2 prazna sata. Dva prazna sata, takale, trotovine. Sem si tule pač naredil, tule so mozniki, zaradi tega, da potli satovje malo bolj trdno stoji. Moje družine imajo najmanj 2 sata trotovine. Takoj spomladi, ko začne se ta sezona in začnejo čebele graditi, jaz jim vložim prvo enega in potem, ko je ta zgrajen in zaležen, potli dam še ta drugega in po potrebi potem to prestavim, ali pa v teh rajških pa ne delam kar počez, takole. In tukaj noter
je zelo velika količina trutov, kar je zelo pomembno potem pri opraševanju matic. To je jaz vse pri tak način in najboljši način po mojem mišljenju, najboljši način za vzrejo matice in pridobitev zelo dobrih in kvalitetnih matic. Zakaj? Zato, ker imajo matice zadosti prostora, naredijo lahko zadostno količino trotovine in zadostno količino satovja za čebele. Matice točno vejo, koliko trotov potrebujejo, zato bi mogli čebelarji to tudi upoštevati in tudi jim dati možnosti, da zgradijo trotovine toliko, kolikor pač same potrebujejo. One točno vejo, koliko. Jaz sem naredil poizkus pred leti, sem večjim rojem sem dodal samo take okvirje. In potem seveda sem jih hranil, so zgradile satovje in od desetih satov v okvirju so naredile najmanj 1,5 okvir samo trtovine. Se pravi, one rabijo v ažepanju 10 satarjev najmanj 1,5 okvir trotovine, tudi same zgradijo. Edini problem je potem, ko so bili samo taki okvirji, da so gradile pač počez, so šle te ulice, so šle na skriž, ni bilo najboljša rešitev. Zdaj pa stavim tako, da dam en tak okvir, pasatnico in potem to lepo in ravno zgradijo. Matica, no zdaj bi pa že lahko šli na tale drugi del potem. Še kaj ćemo povedati. Še kaj tašnega. Dobro, zdaj bi pa lahko šli že naprej, kako se pač ta... To je moj način, ki ga uporabljam in matičnake pridobivam izključno iz naravnih matičnakov. Matice iz naravnih matičnakov. Čebelo družino ne prisilim v rojenje in tudi drugih prijemov ne izvajam. Razen tega, da jih pustim, da one same naredijo matičnake, one točno vejo, kdaj morajo matico zamenjati in v kakšnem času in tako naprej. No, zdaj bi pa magari šli na tisti del o samem oplojevanju matic in problem dobrih in kvalitetnih matic, ki se pojavlja pri nas v Sloveniji, tudi pri vzrejevalcih. Zdaj je Zveza čebelarskih društv razpisala nekakšen natečaj, da bi pridobili kakršnekoli informacije, na kakšen način pač čebelarji pridobivajo in si vzgajajo svoje matice in tudi eden mojih, ta način in tudi eden moj način, ki ga želim predstaviti pač širši javnosti in čebelarjem. Problem matic danes je, da so premalo oplojene. To je eden največjih problemov. Premalo oplojene matice. Kaj se dogaja? Iz svojih izkušenj, pa tudi iz izkušenj drugih čebelarjev, ki so mi povedali, se dogaja naslednja stvar. Kupimo matice, jih naredimo rezervne družince in naprimer tako na oko ena ali pa dve matice takoj začnejo zalegati vrtovino. Se pravi, so nekvalitetne oziroma so premalo oplojene. Če niso že takoj, trotovke potem rečemo čez en mesec potegnemo matičnake. In če ni tu, in tretji način je ta, da mogoče gre pašna sezona skozi in takoj po pašni sezoni potegnemo matičnake in matica preleže. Naslednji korak je ta, da če že spomladi nekako lepo dela matica in se nekako tukaj razvije družina, jeseni, ko začnemo te stvari zdraviti, se pravi premalo čebel, družina shira in tam nekje v jeseni oziroma najkasneje do zdravljenja decembra meseca, ko ni več zalega, nam družina pride proč ali je zelo švoh
in v najboljšem primeru kakšna od teh matic, ki smo jih kupili, preživi do naslednjega leta in naslednje leto je prvo, kar je, začne rojiti. Tako da so izgube tle zelo velike. In zakaj pa to? Zakaj se to dogaja? Zaradi tega, ker so malice premalo oplojene. Vsi tisti vzrejevalci, ki vzrejejo matice, pač gledajo za to, da bodo čim več, po mojem mišljenju, no, gledajo za to, da bodo čim več matic prodali, se pravi, iztovine, ruščne, pa matic več, pa zelo malo, oziroma zmanjšali so naročila iz tujine, glede kar se tiče slovenskih krajinske sivke. Tudi zaradi tega, ker matice niso dobro oplojene in niso kvalitetne. In če niso dobro oplojene in kvalitetne, potem tudi ne zalegajo in jih čebele želijo takoj zamenjati in potem imamo pač že isto leto, že od mlade matice, imamo potem že roj ali pa prelegane ali pa tako naprej, kot sem prej povedal. Matica, kot sem prej pokazal, bi mogla imeti, ima življenjsko dobo 5 let. In tega se bi mogli držati. Tu bi mogli upoštevati. Ona zalega s polno paro lahko 5 let. Sem prej navedel tiste podatke. In tu pa dosežemo na tak način, da imamo zadostno količino trutov. Vsak tak lepan je mogel imeti najmanj 2 sata polna trutovine. In vzrejevalci tega na svojih pasiščih oziroma na svojem prostoru, kjer redijo matice, tega verjetno nimajo, pa imajo zelo malo. In matica se po tej knjigi, matica leti na prahu, oziroma se pravi tisti dan, ki se išče pač na svatovski ples, kako se temu reče, gre od Čebelnjaka približno 500 metrov pa do 10 km in lahko tudi več. Zakaj gre tako daleč? Zato, ker v okolici ne najde zadostno število trutov in seveda tudi s tem posredno tudi kvalitetnih trutov. In potem tle je še potem problem, ker se matica, ko leti tako daleč, se vrača nazaj domov, kje je nazaj in je tudi izpostavljena, se pravi, izgubom. In če se ne oplodi v bližini Čebelnjaka, so izgube lahko tudi toliko bolj večje. Matica po tej knjigi, ki piše noter, se plodi večkrat v enem dnevu in se plodi več dni. In tu lahko dosežemo samo na tak način, da imamo zadostno število trutov. Če matica mora leteti zelo daleč, se bo plodila samo tisti dan enkrat, pa še takrat slabo. In potem so problemi te, da so matice slabo oplojene in posledično tega je, da se iz njih ne razvija dobro matica oziroma družina, kot bi se mogla. Še malo da kaj vidim. Še kaj pozabil. Zakaj je toliko trutov? Zakaj je toliko trutovine? Iz izkušenj čebelarji sigurno vejo, oziroma imajo izkušnjo, da oziroma čebele, ki imajo premalo prostora za trutovino, zgradijo trutovino posod, kjer se da. Naj bo tu nad satovjem gor, pod satovjem, ali pa od spodaj, tako. Zakaj zalegajo oziroma zakaj zgradijo trutovino? Zato, ker imajo enostavno premalo trutov.Če bi imeli zadostno število okvirjev, bi tam zgradila trutovino, tudi od spodaj in kjerkoli drugje ne bi zalegla trutovino. In s tem se tudi čebelar nima nadzora preveč na tem, če so truti vzgor in spodaj posod po celem obanju zaleženi. Tu je en tak podatek, ki bi ga mogli čebelarji upoštevati in jim dati čebelam zadostno število okvirjev noter, da vzgojijo zadostno število trutov. Pomembno pri vsem temu je tudi tu, da imamo zadostno število trutov, zato, ker v trutovini se razvija zalega varoje. Ker je v panju premalo trutovine, varoja zalego v čebeljo zalego. In posledično tega imamo invalide, čebele invalide, ko se že zaležijo ven.
Če bi imeli zadostno število trutov, bi varoja zalegala v trutovini in s tem ne bi bila tako čebele ogrožene. Ne? In če je tu močna družina in da čebela je zelo plodovita, ko bi rekel temu, zelo zalega, potem imamo tudi dobro družino. Se pravi, za dobro družino potrebujemo dosti trutov. Problem pri družinah je tudi ta, da jih zdravimo s kislinami, kar vpliva tudi na rodnost oziroma na zaleganje matice. So rodila, matice so užgana oziroma so poškodovana, tako ne zalega in seveda tudi do tega, da pride sploh matica praš oziroma pogine, umre zaradi teh zdravil. In potem se gleda na koncu pa še vse skupaj še tudi pospeši tudi sama varoja kakor taka. Potem jeseni nimam več čebel. Trote, nekateri čebelari pravijo, da troti so samo zato, da žrejo in da oplajajo matico. Jaz mislim, da to ni res. To dvoje, ni res samo to dvoje, ampak ima še kakšno drugo nalogo. Verjetno tudi ta, da grejo za lego. In če troti grejo za lego, tega opravila ne delijo čebele in imajo lahko potli, ali so delijo kakšno drugo delo, pa gledajo na pašo, če treba. Se pravi, troti tudi grejo, pomagajo gred za lego in posledično tega je, da večje število pašnih čebel. No, še nekaj bi povedal za tiste, ki redijo matice, oziroma ki mislijo rediti svoje, pa kakorkoli matice. Bi še nekaj povedal glede tega. Se pravi, matici oziroma tam tisti prostor, kjer želimo rediti svoje matice, razredne družine, moramo ga zagotoviti, se pravi, zadostno število trotov oziroma panjev na tistem prostoru, kjer je vzrejališče matic. Je treba povečati število panjev tam in seveda, kot sem že prej povedal, število trotovine, oziroma da se doda vsake družine doda vsaj 2 okvirja prazna, kjer bodo vzgajale trotovino. S tem bomo dosegli, da bo doseženo veliko število trotov in če veliko število trotov, se pravi, matica tudi lahko izbira zelo dobrimi troti in se zelo dobro oplodi in se oplodi večkrat. In s tem dosežemo, da je matica polno oplojena, se pravi, da ima tam od 5 do 7 milijonov semenčic v sebi, kar zadostuje vsaj za 5 let oziroma za njeno življenjsko dobo. In če je zadostno število trotov v okolici vzrejališča, tudi posledično matica ne gre daleč na praho in s tem dosežemo, da ni izgub, kot smo tudi že prej povedali. No, še ena stvar je zelo pomembna, takoj po zadnjemu točenju. Jaz začnem čebele hraniti, s tem dosežem, da matica ne zmanjša zaleganje, kar je zelo pomembno, zaradi tega, ker avgustovske čebele, ki so zaležene v avgustu mesecu, se različijo potem septembra meseca in so tu dolgožive čebele, ki potem prezimejo do spomladi. In če imamo močno družino z mladimi čebeli jeseni, potem je velika možnost, da bo tudi ta družina šla v zimo zelo močna in da bo tudi preživela. Če pa matica ne zalega dobro, kar je posledica tudi tega, da ni bila dobro oplojena, s tem, ki ni bila dobro oplojena, tudi špara se z semenčicami in to pomeni, da avgusta meseca ne zaleža za dosti dolgoživih čebel. In to pomeni čez zimo lahko odmrtje družine ali pa družina tudi zelo ošvohi in potem je vprašljivo, kaj bo ostalo do spomladi. In
čebelarji se čudijo, kaj je vzrok izginoti od čebel, oziroma odmerjeno čebel čez zimo. Eden od tega je, da matice so slabo oplojene, šparijo se z semenčicami, premalo zalegajo, pomeni to, da je premalo čebel. K tej stvari dodamo še zdravila, dodamo še varojo in spomladi smo ob čebele, ali pa ob veliko število čebel. No, zdaj bi pa še predstavil grajšev panj. Grajšev panj se ga je izmislil in ga naredil in ga patentiral Ivan Grajš iz Kočevja, že tam v 80-ih letih. Jaz sem ga osebno poznal, sem od njega že takrat kupil precejšnje število panjev. Panji so zelo, po moji oceni, zelo v redu. Tu so panji, ki so gospodarni panji. Lani v zadnjih letih sem ga nekako jaz malo predelal s pomočjo mojega zeta, ki Tišler mi je pomagal in sva naredila, do zdaj sva naredila 30 novih panjev, bom tudi poti pokazali, z majhnimi spremembami. V glavnem je pa to je ostalo, kar je notranjost, je približno ostalo enako, kakor je bilo, kakor si je tu Grajš zamislil. Bom tudi pokazal razliko od starega pa od novega. Potem pa ti bom predstavil še tudi samo delo, kakor tako s tem panjem. Zdaj bom povedal, te prvo malo pokazali razliko od starejšega. To je Grajšev panj po njegovi zasnovi. Razlika od ažja panja je ta, da glavni hod pri Grajševem panju je na sredini. To sem še jaz dodal, Grajš tega ni naredil, to sem jaz vse izmislil. To naj bi bil tako čelna stran panja, ki ga zdaj uporabljam. Ima dve žreli, srednje in spodnje. To spodnje žrelo je namenjeno bolj zato, če slučajno imamo dve družini, zgoraj in spodaj, tle tole odpremo in imamo dve družini in si lahko potem, ali imamo dve družini rezervni noter, ali pa potem eno matico vzamemo proč, pa jo damo nekaj drugam. V glavnem tega se zelo malo uporablja. Te spodnje želo se zelo malo uporablja, zato ga jaz na svojemu niti nisem naredil, sem naredil samo eno žrelo, ker tu so panji, ko so gospodarni panji, ne rabimo dveh žrel. Je nekako mrtvo, ne. Ima žrelo, ima Grajšev panj nekje na sredi, tle gor je pa prostor da čebele naredijo propolis. Zdaj pa še tega obrnil, tu je pa predelen panj. Smo ga predelali po moji zasnovi, zamisli, je pa takle. Ima okroglo žrelo, od spodaj žrela nima, ker pač tu je gospodarni panj in se mi ne zdi smiselno, da bi imel. Glede čistosti v panju pa naslednje. Čebele vse, kar je smeti in odpadkov, znesijo skozi žrelo ven. Od spodaj na podnici ostane zelo malo, oziroma od spodaj na podnici ostane edino spomladi drobir, zaradi tega, ker ga po zimi ne morejo iznesti ven, ker je slabo vreme oziroma je premrzlo. Čez leto pa je podnica lepa čista in če je podnica lepa čista, pomeni tudi, da je zdrava družina. To je en tak pokazatelj. Zakaj vhod tega panja na sredini? Je več dobrih stvari.
Tudi sam pretok zraka je drugačen notri, se mi zdi, da je boljši. Ne? Oziroma mu povem tako, da jaz sem tale vhod naredil v krogu zaradi tega, ker je to v naravi imajo čebele tako kocne in sem hotel to približati, ta panj, grajšo panj sem hotel približati čim bolj naravnem pogojem, ki jih imajo čebele v naravi. Ne? In kakor sem jih opozoval, čebele lepše priletijo, gredo direktno notri, unme tam, gredo pa dol na podnico, ker je malo nekaj je drugače. Tudi potem pri poleti, ko je več vročine in orožja, pri teh panjih grajševih se ne delijo brade, ali pa zelo malo. V glavnem se ne delijo zaradi tega, ker je noter zadosti prostora in so čebele noter filtrirajo in so lahko na varnem. Edino, kar je, naredijo majhen grozdek, tele od spredi, pač ne vem zakaj, zaradi tega, ker branijo, ali pa zaradi tega, ker se pač zaradi pretoka zraka, ali pa ne vem zaradi koga. V glavnem je ta stvar zelo dobra, no. Je malo boljša, kot pa tista temne, ne. Tule, kot ste videli, je na sredi, tukaj je matična rešetka. V času rojenja, če nismo sigurni, da smo potrgali vse matičnjake, oziroma da če je slučajno kakšen matičnjak vstal, v času rojenja zapremo spodnja vratca. Tukaj je matična rešetka in če je slučajno kakšen matičnjak vstal, matica ne more iti ven in posledica tega je, da ne roji, oziroma čebele gredo ven in ker matica ne more iti za njimi, se čebele vrnejo in matica ostane notri. Zdaj, lahko se zgodi, da so tudi pridejo potem dve matici, ali pa potem staro matico uničijo in se vzgojijo drugo. In imamo družino naprej, se pravi, ima novega potomca. No, morda bi še tu povedal, glede potomstva pri čebelah. Lani je bilo po radiju, je govoril čebelar iz Kranjske Gore, se mi zdi, in on pravi, da bi mogla imeti vsaka družina svojega potomca. Jaz se z njim zelo strinjam. In čebelari bi si mogli vzgajati svoje matice na tak način, kot sem že prej predstavil. No, če gremo pa naprej tlele, matica ne more iti ven in nam potem cela družina lahko tudi ostane. Druga dobra lastnost pri tem je ta, da čebela prileti, tista, ki ima med, gre direktno v medišče, tista, ki ima cvetni prah, gre pa direktno dol. Pri teh panjah, pri aže panjah, naprimer, če je tole aže panj, čebele morajo priti do sem in imajo potem večjo pot za odlaganje medu, oziroma odlagajo med zalego. V tistih panjah, aže panjah odlagajo med zalego in s tem krčijo prostor matici, da ne more optimalno zalegati. Pri teh panjah pa se to ne dogaja, oziroma se dogaja v manjši meri. Čebela prileti, gre v medišče, odloži med in gre nazaj. In od spodaj imamo stalno prisotno veliko število zaleženih satov, ki niso, se pravi, meda ni med sati zelo malo, pa nič meda. Pri aže panjah to je zelo velik problem. In posledično tega je, da matica ne zaleže in s tem, ker ne zalega, čez slab mesec imamo tudi dosti manjše število čebel, kar je tudi velik problem pri tistih navadnih aže panjih. No, zdaj pa pogledamo še zadnjo, oziroma notranjost tega panja. No, gremo naprej, pogledamo še, kako izgleda zadnja stran, oziroma notranjost grajšega panja. Kasneje bom pa še povedal, na kakšen način pač delam. Grajšo panj je standardne mere AŽ. Razlika je samo ta, da je to 11 sater, damo 11 satov po dolžini in damo še 3 sate po širini od zadaj. Se pravi, v polni, kadar je poln, ima 28 satov. To pomeni, da ima samo 2 sata manj, kakor pa 3-etažni panj. S to razliko, da v tem panju lahko točemo 14 satov,
v 3 etažnem pa mogoče 10 ali pa kakšnega več, ne? Ker imamo tam 2 družini in na vrh je medišče. No, stanje pri mojih čebelah decembra meseca, ko sem jih zadnjikrat pogledal oziroma ko sem jih zdravil, je bilo to, da so te čebele zasedale, možda to bom pokazal tlele, tu so trije počesni okvirji. Na ta srednjem okvirju imamo takole razstojišče, da naredi ulico med satovi, da se pač čebele ne mečkajo. Tu je tako razstojišče pri temu panju. To je razstojišče za po dolžini, zelo praktično. No, zatečeno stanje pri čebelah decembra meseca je bilo tako, da so čebele zasedale od 7 do 9 ulic. Tu je približno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pravi takole. Pa tudi več. Se pravi, na teh satih so čebele zasedale. Kakšna je bila tudi manj, ki je bil švak, ampak v glavnem večino je takole bilo, stanje je bilo takole decembra meseca. S tem, da so tudi družine ločene. Ločene so s tole desko. To desko se vstavi na mesto matične rešetke in loči zgornji in spodnji del. Tlele so 4 luknje. Te luknje so narejene zaradi tega, da v času, ko je toplo, se čebele razširijo, gredo skozi luknje in poberijo hrano iz medišča in ga nosijo potem dol blizu tankega pašega oziroma blizu zalega. Ta plošča ima tudi ta namen, ne samo da loči zgornji pa spodnji del, ker so spodnji potem so čebele tudi bolj na toplem, ampak je tudi ta, da lahko kasneje na spomlad vzgoraj, naprimer vzgoraj je hrana, v kakšen dan, ki je lepo vreme, raztrgamo pokrito hrano, jo raztrgamo, jo damo nazaj in potem skozi tiste luknje čebele prihajajo in pobirajo hrano in jo nosijo dol. To je tako špekulativno krmljenje, ki se ga da, na tak način se spodbuja zaleganje matice. Lahko pa damo tudi tle gor na podnico, damo lahko tudi pogačo in potem čebele potem to pogačo poberajo in jo nosijo dol. No, tu dobra stran tega je tudi ta, da lahko zajamemo v tem panju eno celo točenje, se pravi eno celo pašo, naprimer je to akacija pa kaj drugega, zato ker ima tle gor 14 sadov. Tu pomeni skoraj najmanj 25 kg, pa tudi več, če so fajn polni, najmanj 25 kg medu. Tako da nam ni treba točiti dvakrat v času ene paše, ampak slučamo lahko samo enkrat, kar pomeni tudi, da se manj čebel zmečka, da se jih tako ne mrcvari in tako naprej. Zdaj še bi povedal, kako se čebele krmi v tem panju. Se lahko uporabi več načinov. Ivan Grajš je naredil takle pitalnik. Ta pitalnik se vstavi na mesto tale držice, tle v spodaj, sicer tle ne bo šel noter, ker tu je malo drugačno narejeno, ampak ko je tizga tle zraven gre v spodaj, ta pitalnik je malo višje. Je tu eden način, ki se lahko krmi. Drugi način je ta, da ustavimo takole velik pitalnik na mesto zadnjih vratic. Tu trenutno gre celo 8 litrov. Tu damo tle v zadnje, na tak način, takole. In na mesto vratic in tu damo od spodaj.
To je dobro zaradi tega, če imamo slučajno čebele zelo daleč od doma in tukaj natočemo enkrat, imamo za en teden zadosti. 8 litrov pobirajo čebele en teden, pa mora, če je bolj družina, pa tudi več. Natočemo dvakrat, pa je skoraj zadosti za celo zimo. Tu je drugi način in tretji način, ga pa jaz uporabljam, je pa ta, se mi zdi malo bolj praktičen, je pa takole kantica, sicer jaz jih imam drugačen tip, ampak princip je pa isti. Te kantice, natočem hrano, ustavim cevko, v tej cevki od spodaj je mrežica, da naredo čebele skozi, delam notri, takole. Zdaj lahko jih krmimo tudi na tak način, da damo, je narejeno tako, da tu stavimo tle, kandico damo sem in cevko potaknemo tole odprtino in potem čebele preko cevke pobirajo hrano. To je en način, drugi način je pa ta, da tole kandico obrnem, takole, vzamem 4 sate ven in delam to kandico na mestu satov. Tu je ta način, se mi zdi še najboljši, ker s tem tudi ne ogrožam čebele, da pride do ropanja. Če dam to v metišče, ni možnosti, da bi čebele ropale. Tu so pač tri načini, ki jih pač, in tu je kanica 5 litrov, to pomeni tudi vsaj 4-5 dni, če je dobra družina, pobira v 4 dnevih, se pravi avgusta meseca pobira hrano ven. Če pa imaš bolj šoki, pa tudi za kakšen dan več. Tu damo 4krat ali pa 5krat mogoče tako kantico in imamo zadosti hrano, smo zadosti nakrmili družino za čez zimo. Zdaj, kaj bi se še dalo kaj povedati glede tega? Aja, še tule, kot sem že prej povedal, ko spomladi, ko se začne razvoj, to prvo, kar je, dam prazen okvir, vzamem tam, ki je hrana, vzamem enega ven in dam prazen okvir, zato da začnejo čebele graditi trotovino in potem, ko je to zgrajen, ta trotovski okvir zgrajen, dam še drugega in kasneje začnem pa komi staviti satnica noter, da pač čebele to zalegajo. Mislim, matica zalega. Zdaj, pri temu panju je tudi tu dobro, da ni treba takoj prestavljati satovja. Naprimer, tle je zdaj 11 satov, matica rabi precej časa, da tu vse zaleže, da se pač čebela družina razvije. In ko pride čas za prestavljati, enostavno vzamemo en sat ven, delamo, se pravi, vzamemo sat ven, s čebelami, lahko tudi, če je matica, delamo satno osnovo notri, satna osnova, delamo eno ali pa več, odvisno od paše, in ta panj s čebelami ga ne damo gor, ampak ga delamo tle počez. Takole počez in naslednjič naredimo isto čez par dni, če je paša, vzamemo tole proč, vzamemo en sat ven, delamo osnovo in delamo spet drugi sat počez. Delamo tega srednjega počez in tako naslednjič, tako še enega. Če enega imamo družino pač vse na enem mestu. In tudi ni možnosti, da bi malico dali na vrh. Ker se nam dostikrat zgodi, da je malica na vrhi, nam zaleže prostor in potem imamo malo zalege in tudi meda ne moramo stočiti. Zato je ta način zelo praktičen in tudi boljši. Tako, jaz mislim, da je tu okvirno vse povedano. Upam, da boste čebelarji kaj dobrega potegnili iz tega. Vam želim vse dobro in naj medi. Lep pozdrav!